V jesenski del sezone vstopamo multimodalno po ulicah Celja, Pa tudi po ulicah nemškega mesta München. kjer spoznamo nove tehnologije in tudi kar nekaj svežih avtomobilskih novosti. Spoznamo pa tudi to, kako v prometu komunicirajo Celjani. Pozdravljeni v avtomobilnosti. Danes gremo v različna mesta in ugotovimo, da je mobilnost velik trend. Tako v recimo nemškem mestu München, kot tudi v Celju. No, pa gremo najprej v München, kjer je bil pred nekaj časa mobilnostni salon IAA Mobility, Internationale Automobil-Ausstellung, ki pa je tokrat ugotovil, da pri mobilnosti povezovanje v multimodalnost kaže na ta trend. Evolucijo pa očitno doživlja tudi salon v Münchnu. Če smo se po prvem še spraševali, ali je ta koncept, da ima dve prizorišči, enega na sejmišču in enega v mestu, pravzaprav smiseln, zdaj imamo odgovor. Še kako drži. Ja, in to v času, ko večina mest na nek način avtomobile poriva ven. Poglejmo, kako ta koncept v praksi funkcionira. Zdi se mi, da zdaj končno začenjam razumeti, kaj so imeli v mislih organizatorji legendarnega frankfurtskega salona, ko so s predstavitvijo razstave na Bavarsko hkrati to razstavo razparcelirali na dve lokaciji. Na sejmišče in pa na prireditev v samem mestnem jedru. Postalo je očitno, da gre za povsem dva različna sejma. Na sejmišču je namreč potekal B2B sejem, kot rečemo, torej business to business, drag poslovni kongresni dogodek za mreženje profesionalcev, za sklepanje novih poslov in za informiranje o trendih. To nikakor ni več salon, ki ga obiščejo množice, ki se zanimajo za blišč pod reflektorji. Množicam so namreč namenili prireditev v samem mestnem jedru. Ta šov je bil brezplačen in ta me je resnično navdušil. Tako navdušen nisem bil že dolgo. Zasluge pa po mojem mnenju ne smejo prevzemati organizatorji, ampak avtomobilske znamke in še posebej nemške. Namreč, najprej sem opazil, da so bili letos vsi razstavni saloni odprti za vso javnost. Nobenih ograjc ni bilo ničesar. Tudi tisti najbolj dragi Mercedesi za več kot 100 000 evrov so bili tam na razpolago mladim nadobudnežem, družinam, skratka vsakomur. Ne šlataj, tega letos pri serijskih avtomobilih ni pisalo in zato bravo. Prvič, bravo. Moj drugi bravo pa podeljujem dejstvo, da so avtomobile pokazali v bistveno širši luči kot pa samo prevozna sredstva s 4 kolesi in družbeni vpliv, ekologija, tehnologija. Avtomobilski salon je res zdaj postal primeren za ekskurzije, ne pa samo aktivnost za kratkočasenje. Sej, če drugega ne, si lahko na salonu celo poiskal novo službo. Volkswagen je recimo na svojem razstavnem prostoru kar rekrutiral. Ampak glavni razlog, zakaj menim, da je bil ta salon v Münchnu prelomen, pa je dejstvo, da so bili gostitelji na razstavnih prostorih strokovnjaki. Pa da bo jasno, po mestnem jedru sem se sprehajal istočasno, isti dan kot neprofesionalni obiskovalci. Kot novinar s kamero nisem bil deležen nikakršnega posebnega VIP tretmaja. In ko sem padel v debato o ekoloških materialih, naprimer pri Volkswagenu pa pri Mercedesu, pa takrat, ko me je zanimala Audijeva reciklaža stekla, sem začel, da dobil tako zelo konkretne odgovore, da mi takšnih res ne bi mogla dati kakšna hostesa oziroma najeta agencijska delovna sila. In seveda sem vprašal in so se mi predstavili kot inženirji v razvojnih oddelkih. Govoril sem torej s točno tistimi ljudmi, ki se s tematikami vsak dan ukvarjajo. Torej, da lahko kupci v avtomobilsko drobove pokukajo v družbi samih avtorjev. No, to pa je novo in izjemno. Zato bravo. V klasičnem avtomobilskem razumevanju salona se je v Münchnu zgodilo to, kar smo napovedovali, da se bo zgodilo. Spraševali smo se samo, kdaj in kje se bo. In zdaj vemo, Kitajci so za svoj uigran, sinhron nastop na evropskem trgu izbrali prav tokratni avtomobilski salon v Münchnu. In poželi so več pozornosti od naših evropskih znamk. In to ne zato, ker bi bili egzotika,
ampak zato, ker to nikakor niso več cenene kopije. Ja, prav nasprotno. V nekaterih primerih smo postali mi, Evropejci, sledilci in na nek način posnemovalci. No, poglejmo, katere tehnološke novosti so nam predstavili. Novica številka 1 je zagotovo baterija Shengxing, kitajskega proizvajalca baterij CATL. In to je tudi tovarna, ki že od leta 2014 izdeluje baterije tudi v Nemčiji, leta 2025 pa naj bi imela celo svojo tovarno na Madžarskem. Seveda je zato piko na i tej novici namenil tudi nemški kancler Scholz. Gre pa za LFP baterijo, torej za baterijo, ki odpravlja potrebo po tistih redkih kovinah, po niklu in pa kobaltu. Hkrati pa CATL svojo tehnologijo odpravlja tiste znane pomanjkljivosti te tehnologije. We call it a super electronic network for the LFP cathode material. It's kind of a nano-crystallized particle of the LFP, but we create super electronic network outside this material to accelerate the extraction of the lithium ion from this material. And also for the anode side, we use our second generation fast ion ring technology to modify the surface of the graphite. So there will be more positions for the intercalation of the lithium ions, and also shorten the distance for the lithium intercalations. In kje se v praksi kaže revolucionarnost te nove baterije? No, predvsem v tem, da je doseg lahko 700 km, predvsem pa je revolucionarno to, da si v komaj 10 minutah lahko povrnete 400 km dosega. This battery can work in a wide temperature range. It can still have 30 minutes fast charging to reach 80% of the energy, even at -10 degrees centigrade. I want to make it a standard battery, affordable for everyone. LFP chemistry is the cost is relatively lower. Glavna prednost LFP baterije je tudi v odpornosti na hitro polnjenje. Po koncu življenjske dobe pa CATL svoje baterije uporabi kot baterije nižjega dosega za gospodarska vozila, ki svoje baterije menjajo. In ja, prav ste slišali, menjava baterij je spet v igri. We developed the battery with super long lifetime. Even after the lifetime of the vehicle, the battery can still work in commercial vehicles. Yeah. This work in China? Yeah, in China, yes, Okay. yes. Pa ne samo na Kitajskem, tudi v Španiji in pa v Italiji. In še posebej v mestnem jedru Turina. People can order and pre-book on their app. The app will also indicate them the nearby battery swapping station with available battery. When they arrive to the swapping station, the operator will enter their license plate digit. And then the swapping station will automatically open the gate with the battery they pre-lock in the app. It's €10 per swap. Every swap, then you can give you a 150 kilometer new range. We have around 70 swapping stations right now in Italy. We are already in France and Spain. And then we will go into Germany by end of the year, and then perhaps UK also by the very beginning of next year. Menjava baterije je še posebej zanimiva za prebivalce v ozkih italijanskih ulicami s hišami zgodovinskega pomena. Nanje pač električna polnilnica seveda ne paše. Seveda pa v takšne ozke ulice paše majhen dvosedežni avtomobil, ampak vedite, to ni kitajski smart. We are not Chinese. Yeah, we are actually Italian brand. Yeah, because the company was started in the 2018 in Italy, Turin. So it's basically Italian brand. Menjava baterij pa je nekaj, kar prav tako že funkcionira tudi v Španiji. Skuterje, pri katerih baterije menjamo, recimo ponuja tudi španski Seat. Svojo značko je namreč nalepil na idejo podjetja Silence iz družbe Astara. Battery stands in the middle of our doing. So we have here the scooter, and you can switch the battery outside on this way. And now
you can throw or swap the battery directly to the nano car, also from silence. We have a lot of houses with solar panels on the roof, and they're using to fill in the energy from the solar panel into the battery. And at night, if you have no sun or something like this, you can use the energy from the battery in your home. 2500 € vredna baterija kapacitete 5,5 kWh nam torej lahko služi med vožnjo ali pa takrat, ko naše vozilo stoji. Seveda, slabost te baterije je, da tehta okoli 40 kg in jo je brez teh kolesc nemogoče premikati naokoli. In zdaj seveda, če pogledamo 40krat gostejšo baterijo, 80 kW baterijo v enem klasičnem električnem avtomobilu, no, takšna baterija pa je res nemogoče premikati, vzeti ven iz avtomobila in jo uporabiti kot zalogovnik. Ampak pred nami pa je že nova tehnologija, ki nam pa res lahko olajša uporabo baterije avtomobila kot zalogovnik elektrike za domače potrebe. Wireless charging basically works with the principle of induction, so two coils, similar to charging your phone, but this is a bit different. With the mobile phone, you really have to have contact to the coils, and this is different. So we bring them into a resonance, like swing, and with that trick, you can have a huge air gap, so up to 25 centimeters at a very high efficiency. Though the air gap efficiency is close to 100%. Zdaj, da bo jasno, tukaj ne govorimo o tistih znanih konceptih, ko se avtobus pelje po cesti in se vmes polni. We call it dynamic induction. However, we don't believe so much into it because you need a lot of civil work and a lot of coils in the ground, so cost-wise it's not really the best option. And as vehicle usually is standing still 95% of its time, so why should you use 5% for the charge and not the 95% when it's standing still? So our approach is static induction and not a dynamic one. Siemens sicer v tej začetni fazi brezžično polnjenje namenja predvsem domači rabi za tiste, ki si ne bi radi mazali rok s priklapljenjem kabla. Ampak gotovo je bistveno večja zgodba polnjenje v garažah. Today in a city garage you also have the wall boxes, the 11 kW. So it's the same charging speed anyhow, and you just mount the wall box on the wall and the charging pad on the ground. You can even flush mount it and bury it so you don't see it in the concrete anymore. The good thing about it is it's bi-directional. Right? So whenever you park in your garage, you have a constant connection to the grid. You can use your battery in the car for powering your house and so on, or sell it to the electricity grid. Zdaj, ta v ozadju parkiran ID4 še ni serijski avtomobil, ki bi omogočal induktivno polnjenje, pa vendar je ideja že stvar sedanjosti. It's already on the market. So the Genesis, it's a Hyundai brand, Genesis GV60 has it already. Then others like Porsche announced it to have it soon, and others will follow what we know. Also Tesla teased it that they will have inductive charging soon available. Ostanite z nami, po glasih vam povemo, kaj počnemo v Celju, razen tega, da imajo dobro kavo. In pokažemo in povemo, kaj vse se bo videlo na avtomobilskih zaslonih. Ampak ne samo na zaslonih v avtomobilu, ampak tudi na zunanjem delu avtomobila. Kako dolgočasen bi bil vsak dan, če se sosedje ne bi vsake toliko tudi malo sporekli. In ravno to se je zgodilo na avtomobilskem salonu v Münchnu, kjer sta se dobra znanca domačina sporekla glede neke malenkosti. Ja, ni malenkost. Ni malenkost, ne. Ampak Mercedes je prišel s CLA-jem, BMW pa prišel z Neue Klasse. Nesporna zvezda salona je bil zagotovo Mercedes-Benz CLA koncept, ki napoveduje novo generacijo tega 4-vratnega kupeja. Ampak prav na primeru CLA-ja smo bili priča očitnemu rivalstvu med Münchnom in Stuttgartom. Namreč BMW je pokazal koncept z imenom Neue Klasse, torej novi razred. In seveda, zadeva je zanimiva, ker je BMW doslej svoje modele ves čas razvrščal v serije. Razrede je imel vedno zase rezervirane Mercedes-Benz. Seveda so v Münchnu pri Mercedesu takoj vrnili udarec in so v svoj salonski šov opremili z napisi, da oni pa razrede definirajo že od leta 1886. Seveda pa klas v tem pogledu pomeni tudi višji razred, nekaj boljšega, bolj stilskega oziroma trendovskega. Ampak
Oba koncepta sta izredno atraktivna, podobno velika avtomobila in oba koncepta tudi nezadržano napovedujeta serijska avtomobila. V obeh pa najdemo tudi nove, zelo eko materiale. Poglejmo primer Mercedes-Benz. I can't explain you the details, but I can tell you one. We will have this nice paper in serial production as well. For the show car, we used it in the center console and in the door trims. So in serial production, we will have this from 50% cellulose and 50% hemp. We have some more really nice materials in the show car. For example, the artificial silk. You get like a powder, which is from fermentation of colibacteria and food waste. This is 100% recycled fabric. Really cool because you can't see any difference to virgin polyester. We also have is our really nice leather, really soft leather, and this is tanned with the outer shell of the coffee bean. So it's normally waste from coffee production, but we can use it for tanning the leather. Last but not least, we have this bamboo carpet, and it's made from 100% bamboo. And you really have to touch it because it's so soft you wouldn't expect. Na tem mestu naj dodamo, da so bili novi reciklirani materiali gonilna sila tudi razvoja novega serijskega Audija Q6 e-tron. Kaj se skriva tukaj pod to kamuflažo? We have different fabrics in the car. The one here shown is called melange. And what you see is this is the upper material, this is the inner material of it. This is the entire, more or less, fabric you found in the car. And all of that is made by recycled products. We got different kinds of sources from the product. Also in the stitching, this is renewable material. So you can more or less sit and feel the sustainability in the car. So, if I understand correctly, this is plastic. This is plastic. Seveda pa je pika na i Audija en velik zaslon. Our masterpiece is this curved panoramic display with its OLED technology, black in black, really a seamless look. It's curved, it has a nice contour, and the curvature is there also for a reason, because if I touch my finger to touch something, it's already a curve. So it's a very natural shape. Audi was always a technical brand, so everything in the car needed to be technical. Now you're pointing towards comfort. It's a very good point. It's really about the contrast between soft and hard, defined and comfortable areas. And we really balance these out, because the more screens we have in the car, the more important it is to have also a focus on comfort as a counterbalance. Zasloni so nekaj, kar ne bomo našli samo v notranjosti, ampak tudi v zunanjosti. Preden pogledamo, kam pes taco moli, se še enkrat sprehodimo do Mercedes-Benza. Do you see the chrome stripes? The chrome stripes are really with backlighted. This is really cool because when the car is waking up, you get like a whole scenario of light from the outside and also the inside. What's also really important is our star grille and our incredible big roof with all of the stars in it. Ja, igračkane zasloni na zunanji strani avta, to je nova aktivnost avtomobilskih dizajnerjev. Poglejmo, kaj si recimo lahko obetamo na tem področju. For example, here I could take the taxi mode. This is for Uber, whoever. So in case that someone is using a taxi, he knows, by the way, that the car which is in front of him is now a taxi. Because today you can't see which is a taxi, which is not a taxi. You can even see over the lights, whether it's blue, yellow, whatever, whether the taxi is occupied or not. No, zadnje luči z opozorilnim trikotnikom ima tudi že serijski Audi Q6, ampak Kitajci so vse skupaj postavili še na mogoče malce višji nivo.
Početje Kitajcev pa vendarle vzbuja nekaj legalnih vprašanj. I mean, the technology is ready. It's all about whether the authorities allow this or not and whether the car manufacturers need this or not. This is the main question and the main point where we really need to take care to assure that the driver, not only the driver, but also the passengers and the pedestrians and the surroundings are also understand the features and the ideas of the signaling behind. Seveda je Nobo ugradil ta zaslon na masko avtomobila za raziskovalne namene. Izkorišča namreč naslednje dejstvo, ki je na razpolago samo na Kitajskem. In Europe we are more careful about the functions themselves. We take care about the security of the drivers, not overloading them with more information than they really need. In China, we already have some trail of ground, especially for some autonomous driving environment, like a city in Shanghai, in Jiangsu, also in Beijing. They define special zones for this kind of trial. People can use a lot of new technologies in the demo car to present to the people, and in parallel, the government will working together with us, with the partner, with suppliers, to define the future, the new rules. And also, in China, we have a very good advantage because of the infrastructure from city. It's very developed, especially in the big city like Shanghai, Beijing. You have huge viaduct highways with all the digital sensor cameras, which I think is different to US, to Germany. And that kind of infrastructure also influences a lot what kind of setup you have for your cars. Verjetno prav tukaj tiči razlog, kako so lahko zdaj Kitajci prevzeli vodilno vlogo pri določenju trendov. Vseeno pa si ne drznem predlagati, da bi tudi v Evropi spustili kriterije in spustili na ceste več takšnih nedokončanih izdelkov. Menim, da vendarle dilema zahteva temeljit premislek. Cupra ni edina znamka, ki je naredila zelo jasno strategijo komunikacije avtomobila, ki še niti v produkciji ni. Ampak šli so pa izven okvirjev, ki so bili do zdaj v uporabi in so uporabili vse svoje sledilce oziroma lahko rečeva tudi fene, navijače in vse opcije, ki jih novodobna tehnologija tudi ponuja. Poglejmo, kaj so odkrili oziroma kaj so dobili, katere informacije so jim dali njihovi sledilci. That's why we create this radical front and rear that provide a powerful feeling of tension. At Cupra, we need to fight for our dreams, and for this reason the car always is in a fighting position. Večer pred salonom mnoge avtomobilske znamke izkoristijo za ekskluzivno predstavitev svojih novih modelov. A na ekskluzivnem dogodku so med nagovorom v nasprotju z običajno tradicijo, ko so predstavili prav vse novosti iz skupine, letos izpostavili zgolj dve. Volkswagenovega GTI-ja in pa Cupro Dark Rebel. Zanimivo je, kako je študija Dark Rebel sploh nastala. Yeah, I would say that the Dark Rebel is very special as well because for us, design is not a process, it's more a dialogue, and somehow we want to have is to, as well, that the community of Cupra could collaborate with the car. Not 270,000 people, they make their own configuration, they choose the colors, the lights that they want, and actually the color that you can see here is the one was chosen by the people. That actually was very difficult for us because they choose very reflective color, and for us we need to fight to make the dreams from the drive come, and then you have amazing color that was actually 7 layers of color to be able to make the car that the people choose. Dark Rebel je študija. Kaj lahko pričakujemo od nje oziroma zakaj bo Cupri sploh služila? For us, this is like a design manifesto, so it's actually showing the whole DNA of the brand in one car. Cupra is coming from cab racers, what we did a low car with a shooting brake direction that is totally different, as well full emotional, no, like we are. But I would say that there are things that we'll keep, like the shark nose, we always have it in our cars as well, the helmet concept, triangular light signature, that is one of the icons of the brand. But I would say that will depend on the people as well. If we have enough support, we always think that the dreams come true, but depend as well how feedback we have now from the car. Med salonom mobilnosti v Münchnu, ki je rdeča nit naše tokratne oddaje, in dogajanjem v Celju v času trajanja tedna mobilnosti, je moč potegniti zelo jasno paralelo. En in drug dogodek. Se ne sprašujete, kakšna bo jutri mobilnost, ampak to mobilnost poskušata čimprej tudi nagovoriti. Zdaj je že popolnoma jasno, da smo v čas spreminjanja mobilnosti že vstopili. Ampak hkrati je pa tudi zelo jasno,
da so naša razmišljanja in predvsem pa navade mobilnosti še vedno oblikovane po starem, po vzorcu znanem že vsaj 50 let. Prehod v novo mobilnost je vsekakor proces. Münchenski salon pa edini v takem svetovnem merilu ta proces nagovarja tako, da pod en dežnik spravi vse, ki se na tak ali drugačen način ukvarjajo z mobilnostjo. Zato v Münchnu avtomobili niso več v centru pozornosti. Sploh ne. In zato se pomemben del vsebine dogaja v centru mesta. V tistem delu centra mesta, iz katerega morajo avtomobili ven. Ampak v ta isti center prihajajo drugačni avtomobili in še bolj veliko več drugačnih prevoznih sredstev. Ker mesto postaja prostor, vozlišče novih, zelo dinamičnih prometnih komunikacij. In če smo v prejšnjem prispevku videli, da bo nova komunikacija v avtomobilih potekala tako po displejih v avtomobilu, pa tudi po displejih izven avtomobila, potem bo ta nova komunikacija v mestnih jedrih potekala zelo po starem. Tako, da se vidimo in sporazumemo. Če se spomnite, smo si to vprašanje postavili v zadnji oddaji, ko smo bili v Kranju. Tokrat smo si sicer isto vprašanje nekoliko drugače postavili v Celju. Kot zavarovalnica moramo zelo dobro razumeti vse oblike mobilnosti, ki jih zavarujemo, tudi mikromobilnost. In na tem področju se v mestnih središčih v zadnjih letih res veliko dogaja. Vsega pa ne moremo razumeti iz škodnih statistik, iz policijskih statistik, ampak moramo opazovati na terenu. In to tukaj delamo, postavili smo nekakšen prostor srečanja, kjer se srečujemo različne mobilnosti, različnih hitrosti na enem prostoru, ki ga pa ne urejajo prometni znaki. In če nas ne urejajo prometni znaki, potem nas mora medčloveška komunikacija. Kako se sporazumevamo, kaj deluje, da do nesreče ne pride, to danes raziskujemo. V tokratni oddaji smo bili zelo multimodalni in smo želeli pod eno streho, tako kot Münchenski salon, spraviti čim več različnih multimodalnih tem. No, v naslednji oddaji bomo že veliko bolj tradicionalni, kajti čez poletje se je v naši floti nabralo kar nekaj zelo zanimivih avtomobilov. Pa tudi vozniških dogodivščin. Recimo to, kako je Mercedes avtonomno, samodejno prehitel Porsche 911. Pa meni ni bilo zraven. No, da ne boste česa zamudili, kliknite tudi na rtvslo.si/avtomobilnost. Spremljajte našo YouTube stran, imamo tudi Instagram in Facebook in pa se vidimo spet naslednji teden. Srečno!